Dela Ivana Cankarja smo prebirali v šoli, ampak ali ste vedeli, da je bil že za časa življenja pravi zvezdnik? Ali pa, da so ga ženske oboževale? Vse to in še več skozi oči detektivov predstavlja mladinska predstava I Cankar, v katerem igra tudi Domen Valič. Skodelica kave na klancu, hlapci in erotika. To je samo delček obsežnega opusa. Erotika! Ja, stop, stop. Ja, ampak je takratnega škofa nastal tako razkuril, da je zbral večino izvodov te knjige in jih zažgal. Takšne in drugačne zanimivosti o našem največjem pisatelju na komičen način predstavijo v Aj Cankarju, ki je nastal v koprodukciji Cankarjevega doma in mestnega gledališča Ptuj. Kaj je bilo kaj tazga, ki je tebe presenetel? Recimo, da je imel modre oči. Ne, ker vse fotografije, ki jih mi poznamo, so črno-bele, pa ne veš. Ne. Tak mačo, pa takrat je v bistvu veliko zaslužil za one čase. Ne. Ženske so ga oboževali. Čeprav to ni fair, da govorimo zdaj, da je bil ženska, ker se ne more mogoče zagovarjati. Mogoče sem ni bil razumljen dovolj dober. Kot otrok, sigurno, jaz osebno ga nisem doživljala kot nekoga, ki bi bil lahko, veš, nekdo, ki so ga ženske oboževali. Ne. A so ga. Neka mladenka je menda celo skušala narediti samomor, ker je bila tako zaljubljena vanj. Bil pa je eden prvih, ki se je lahko preživljal s pisanjem. V bistvu umrl pri 42-ih. In je vse to napisal do svojega 42. leta. In letos je Cankarjevo leto, saj mineva 100 let od njegove smrti.